Spoštovani gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Današnjo gostjo zagotovo vsi dobro poznate. Delala je kot radijska moderatorka, televizijska voditeljica, bila je pevka zabavne glasbe, povezuje prireditve, je mati 5 otrok, svoje poslanstvo pa je našla kot komunikacijska trenerka in svetovalka, mediatorka ter dream builder coach. Saša Einsiedler, lepo pozdravljeni. Živjo, lepo zdrav. Če začneva v ne tako daljni preteklosti, bili ste velika medijska zvezda, potem pa ste kar poniknili. Zakaj taka sprememba? Ne vem. V bistvu se meni sploh ne zdi, da bi kadarkoli poniknila. Je pa res, da je življenje vodilo malo po svoje, kar nekajkrat. In tudi to je res, da v določenem trenutku, vsaj kar se tega medijskega sveta tiče, so prišle pač mlajše voditeljice, voditeljice drugačnega tipa. In sem se mečkeno umaknila, pa tudi zato, ker sem zaradi nekaterih svojih notranjih ali pa osebnih sprememb si želela delati kakšne drugačne oddaje, ne samo biti kot moderatorka, voditeljica, ampak sem si želela stvari, ki bi imele malo več vsebine. No, tako. Na vaši spletni strani sem prebrala, da je bil v bistvu kar nekako šok, ko ni bilo več oddaj za vas. Spomnim se, ja, tega trenutka, ko nekako sem, in je bilo zelo koristno, danes vem, za mene, ampak iz tistega enega občutka, da imaš oddajo, da v redu zaslužiš. Je v bistvu se mi zgodilo, da čez noč sem potem bila brez oddaje in seveda takrat nisem jaz razmišljala prej o tem, da bi bilo mogoče modro imeti še kaj drugega zraven, ne, še kakšen drug posel, ampak sem nekako kar, ne, se zanašala na to, da jaz itak bom vreten, ne vem, do penzije ali kaj. Tako da sem se znašla v nekem takem vakumu, v enem prostoru, ko dejansko nisem bila prepričana, kaj bom zdaj naprej naredila s svojim življenjem. Ne. Vedela pa sem, da seveda nekaj bo pa treba narediti. Je pa to bila super izkušnja za mene, zato ker me je nekako prizemljila v smislu tega, da smo ljudje, velikrat pričakujemo, da stvari so samoumevne ali pa da kar so, pa ni vedno tako. No, in naučila sem se takrat tudi živeti z zelo malo denarja, videla sem, kako je to, če si brez denarja, ne. Tako da super šola, no, super. V bistvu zdaj, ko gledam nazaj, rečem fino in hvala, da se je tudi to zgodilo, recimo. Takrat pa nisem bila glih najbolj zadovoljna. No, ampak oboževalce pa še imate. Ja, ne vem, upam, da. A jih imam? Zagotovo jih imate. Kako pa ste se potem odločili, da boste delali kot mediatorka in osebna trenerka? V bistvu sem se za take poti odločila, zato ker sem sama osebno rabila pomoč, ne, v določenem trenutku življenja, ko sem se sploh razhajala že drugič, v drugo partnerstvo mi je razpadlo. In sem se začela spraševati, zakaj se meni to zdaj dogaja. Kako lahko dva najdete pot, da se razideta na en tak lep, miren način, mislim lep, itak lepo ni nikoli, a ne, v tistem trenutku, ampak tako mirno, s čim manj škode, kolateralne ali kako ne rečem. To me je zanimalo pač zato, ker sem jaz to potrebovala, take usluge. Ne. Potem sem videla, da me to zelo zanima in sem se odločila, da glede na mojo izkušnjo, ne, da bom začela te stvari malo bolj raziskovati in kopati. In kaj je tisto, zakaj imajo nekateri ali pa zakaj nekateri so kar uspešni, kar cel življenje. Ali pa vsaj zgleda, ne, da so vse vprašanje, če v resnici so. Zakaj sta recimo meni dva zakona razpadla? Kaj jaz delam tako drugače? Ne, jaz sem pač bila prepričana, da očitno delam nekaj narobe. Torej, kaj jaz počnem, ena druga ženska ali pa en drug partner v nekem partnerstvu pa tega ne počne? Zakaj eni so skupi? Zakaj se eni imajo lahko radi celo življenje?
zakaj, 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 zakaj. No, ta vprašanja v bistvu so me potem gnala v to, da sem se pa res vrgla v izobraževanje na takšne tematike. Pa vam odgovarja, da niste več nenehno pred kamerami? Sploh nikoli nisem imela tega občutka, da ne morem brez tega. Ne. V določenem občutku, trenutku življenja mi je to šlo na živce. Ne. Sploh takrat, kadar nisi v dobri koži, pa so ti nekako novinari zaritijo, ne, in te vidijo, ko si žalosten, ko si tak, ko si, ne, v teh različnih fazah. Ampak to je del našega življenja. Ne. Drugač pa sem imela ta obdobja tudi te abstinence od kamer, ali kako naj rečem, večkrat. In v bistvu še vedno moram reči, da jaz imam rada kamere. In rada se pogovarjam, tudi zdaj le, ne, me boste morali pol kar malo staviti, verjeten. Ne, povejte, kar imate glede tega zapovedati. Ampak hec je v tem, da seveda zdaj meni, recimo, kamera ni nek vir preživetja, ampak priložnost, da mogoče povem ljudem kakšne stvari, ki se mi zdi, da bi bilo fino, če bi jih vedeli. No, novinarji so vam bili dejansko ves čas za petami v času druge ločitve. Vam je šlo to na živce? V bistvu bolelo me je ene par stvari, ampak sem jih nekako predelala. Bolelo me je predvsem to, da so nekateri mediji brez moje vednosti, brez da bi preverjali kakšne informacije, pisali stvari, ki so bile čist izmišljene pravzaprav, ali pa so dobili informacije nekje in so brez preverjanja te stvari objavljali. Bilo mi je hudo, se spomnim enkrat, ko je bil en članek, kako me ne vem kdo videl, kako na kureščku klečim in jokam in ne vem kaj. Tako se mi je zdel, ne, sej tudi če bi klečala pa jokala, se mi zdi to, ne vem, ena tako res moja osebna stvar, da se mi ni zdel primerno. Pa potem razno razni taki trači, koliko župnikov imam pod posteljo, nad posteljo, ne vem kje še skritih in s kolikimi vsemi, ne vem kaj imam. To mi je bilo tudi, no, v bistvu težko, tudi zaradi teh ljudi, ker res nisem imel nič pri vsej stvari, ampak potem sem pa na nek način tudi ugotovila, da sem zelo dobro se odzvala, in sicer odzvala sem se tako, da se nisem odzvala sploh, in da sem malo imela priložnosti, da počistim svojim vzorcem, ki je, kaj bodo pa rekli ljudje, kaj si bodo pa ljudje mislili zdaj o meni. Zdaj bo nekdo nekaj prebral in bo rekel, jole, kašna je tale Anzidlerca, že dvakrat se je ločila, kaj ona dela, ne? Kaj mora zdaj ona res grozna biti. In to me je bolel, ne? Kaj si bo ljudje mislili, pa potem, ali je Saša Anzidler res slaba mama, ali pa, a ne? To so stvari, ki bolijo milijon na uro, ampak dokler sem jaz vedla in do tega spoznanja sem prišla in hvala Bogu, da sem prišla, dokler jaz vem, kaj je resnica, dokler jaz vem, ali pa vedo ljudje, ki so meni pomembni v življenju, da sem jaz v redu, da sem jaz super, da sem jaz zelo fajn, ne? Toliko časa, oziroma v tem trenutku, ko to spoznaš, da je to pomembno, in ne, kaj si nekdo tam, ki je nekaj prebral misel o meni. To v bistvu nima nobene veze z mano. Važno je, da jaz vem, da se jaz lahko pogledam v gledalo. Pač, in sem potem sem videla, no, tudi na teh mojih delavnicah, da je to en grozljiv vzorc. Kaj si bojo pa ljudje mislili o meni? Kaj bojo pa rekli? Koliko stvari mi počnemo v življenju zaradi drugih ljudi? Kaj bojo pa drugi si mislili? A ne? In sebe na ta način dajemo v drugi plan in ne upoštevamo tega, kar bi mi radi, kar si mi želimo, ampak živimo svoje življenje zato, da bomo ugajali tam enemu Franceljnu, ne vem kjer mu. Skratka, no,
malo sem zafilozofirala. V kateri točki pa ste potem nehali polagati te račune drugim, opravičevati sebe? Ravno v tem obdobju. No, ravno v tem obdobju jaz vem, da v nekem trenutku me je bilo sram iti v trgovino, zato ker se mi je zdel, da so vsi brali te tračarske časopise in da vsi verjamejo, kaj tam noter piše in kaj si morajo misliti, koliko sem jaz grozna. In mi je bilo težko iti v trgovino, v neko tako večje nakupovalno središče. Kot da sem jaz zdaj res nekaj kriva. Potem, ko sem pa se s tem soočila, da v bistvu, Saša, halo, ne, ti veš, pred kom edinim polagaš račune, sama pred sabo in sebe lahko pogledaš v ogledalo. Ko sem se s to mislijo nekako soočila in jo sprejela, potem je vse odpadalo. In sej, ljudje smo načeloma radi všečni. Ne? Ljudje imamo radi, če nas imajo drugi radi in če reče, koliko ste fajn. Ne? To nam vsem ugaja. Ne? Ampak razlika je med tem, da želimo ugajati nekomu ali pa ugoditi nekomu. In jaz se bolj trudim ugoditi ljudem, ne pa jim ugajati. In to je bistvena razlika. Pa je ta življenjska izkušnja potem mogoče tudi pripomogla do tega, da so ljudje bolj prihajali k vam, ker so vas prepoznali neko verodostojno osebo. Torej, če ste šli vi skozi vse to, boste lahko tudi ostalim pomagali, da lahko dosežejo prav tako uspeh. Ja, jaz mislim, da. Zato, ker jaz na svojih predavanjih, na delavnicah govorim samo to, kar sem jaz preizkusila ali pa na nek način doživela. Jaz ne prodajam enega znanja, ki sem ga sam nekje v neki knjigi prebrala ali pa sem naučila na eni delavnici. Če lahko bi rekla sam to, da niti slučajno jaz ne mislim, da zdaj sem pa jaz najpametnejša, da zdaj pa jaz vse znam in da zdaj pa tle ni ne, trte mrte več. Daleč od tega. Vsi smo še vedno na poti. Ta naša pot razvoja se nikoli ne konča. In verjetno bom čez eno leto, če bi sedeli tukaj, bi kakšno stvar drugače zdaj videla ali pa razmišljala o njej kot danes. Ne? Ampak to je čar tega, da se ljudje spreminjamo, da rastemo, da napredujemo, da gremo naprej. Tako da je pa res, da jaz nisem mogla verjeti potem, sploh, ko sem izdala knjigo, moja samopodoba je moja odločitev, v kateri pišem o teh stvareh, da jaz nisem vedela za sebe, da imam tako slabo samopodobo. In v tej knjigi opisujem vaje, ne, in način, kako lahko prideš do tega, da izboljšaš svojo samopodobo. Jaz, dokler nisem te knjige izdala in dokler nisem začela na glas govoriti o tem, nisem mogla verjeti, koliko je žensk, predvsem žensk, koliko jih je, ki imajo podobne zgodbe kot jaz, ki imajo podobne težave kot jaz, da se nimajo dovolj rade, da vse je za druge, da so drugi zadovoljni, na se pozabljajo, da ne znajo reči ne, da skozi čutiš neko krivdo, da skozi misliš, da moraš biti malo žrtv, ker pol samo si pa dober. Res mislim, da je v bistvu ta moja zgodba, ne, ki je ena od mnogih, ampak ker je bila mečkan bolj izpostavljena, da je res pomagala eno celmu kupu žensk in tudi moških. In sem zelo vesela, če je temu tako in ker vem, da je temu tako, sem vesela. No. Ampak, a se vam ne zdi, na primer, da če neka ženska, ki je mati in še poslovno uspešna ženska, potem pa si reče, na primer, da bo vzela si čas samo zase, na primer en dan ali pa eno uro, da je tako in da ima neke očitke, da je pa egoistična, da gleda pa samo nase, a ne bi bilo bolj, da se takrat svojim otrokom posveča, na primer, da se z njimi malo igra ali pa karkoli drugega. Ja, jaz imam tudi prav eno temo, ki bo zelo pomemben del delavnice, ki jo bo imela konec marca, začetek aprila. To bo 3 dni dolga delavnica, kjer bom govorila točno o tem, da mi, če hočeš ti čutiti sebe celostno uspešnega in zadovoljnega, moraš vsa področja svoja življenjska na nek način gojiti. In ni moraš dajati neko energijo in vlagati vanje in čas ali pa denar ali pa karkoli.
In to razmišljanje, ne, da če si pa ti zdaj vzameš eno urco zase in da ne delaš nič in da rečeš, ljubčki moj, danes se pa meni ne ljub kuhat kosila. Kaj je lahko hujšega? Kaj je lahko hujšega? Ampak jaz danes vem, da meni pripada tista ena ura na dan časa za sebe. Ali pa mi pripada, da grem, ne vem, s partnerjem v toplice za 3 dni in se tam med lepo. Pred 10 ali pa 15, bom rekla, leti, bi se pa počutila grozen. In bi imela en cel kup krivde. Jo, kašna sem, A ne, na mest, da bi, ne vem kaj. Ampak danes so moji otroci bolj zadovoljni. In manj sem sama umevna in bolj znajo cent to, da mi smo, da se imamo radi, da si pomagamo med sabo, da smo ljubeči, da spoštujemo drug drugega. In to je to. Ste mama 5 otrok, kako je skrbeti za toliko otrok? Jaz imam 2, pa mi včasih komaj spolga, kako vam? Zato, ker v bistvu spremeniš spremeniš malo te vrednote. Ne? Moja vrednota je vedno bila to, da jaz res moram biti top gospodinja, da imam svoj vrt imam še, ampak vsa zelenjava, vse to mora biti uloženo v shrambi, v skrinji, zamrzneno, pripravljeno, vedno, da je vse skuhan, seveda mora biti pospravljen in tako naprej. Z vsakim otrokom, pol dodatnim, a ne, pa ti standardi, ki si jih sam postavaš, začnejo malo padati. A ne. In kaj se je meni zgodilo, in sem se zadnjič prav smejala in si čestitala, ko je prišla na obisk prijateljca, sva se usedli za mizo in jaz ugotovim, da je miza, za katero midve sediva, polna drobtin in nekih flekov od enega mleka od zjutraj ali kaj. In sem rekla, bravo jaz. Ker prej bi vedno, preden bi nekdo prišel na obisk, šibala se salcem, pa s cunjo, pa lijak hiter v kopalnici, pa posesati vhod, ne, tam je pomembno, kad človek not pride, to je prvi vtis, to mora biti tip top, pa miza seveda mora biti pobrisana. In danes mi je pa vse en. Pa ne, da mi je vse en, jaz sem rada, če je lepo. Ampak ni to najbolj pomembna stvar v mojem življenju. In ko smo se usedli, vidim tiste drobtine in sem se začela smrt, nekaj, aha, dej, počaki, malo grem jaz pod cunjo. In sem pobrisala mizo in pa so v miru popili kavico. In vse je bilo v redu. Torej, včasih ste pa obiskom naročili, da vas morajo 2 uri prej poklicati, ali kako? Skorda, no, pač, ne. Ampak to je ena, spet ena od teh prepričanj, ki jih imamo, da kaj se bojo pa mislil zdaj, če ne bom imela pospravljen. Kaj bojo pa rekli, kakšna gospodinja sem, ne. Ali pa kakšna mama sem. Ali pa recimo en primer ravno tega materinstva, ne. Jaz sem vedno, če je kakšen otrok pozabil puščico, takoj v avto, pa za njim v šolo, da pripeljem puščico, ne. In sem se počutila, kako sem jaz dobra mama, tako se žrtvujem za otroka, ki mu pripeljem puščico. Zdaj ne pripeljem več puščice ali pa copat za otrokom. Zato, ker če bom vsakič to naredila, da pripeljem, se ne bo nikoli otrok naučil, da mora malo pogledati, a ima puščico pa copate v torbi ali ne. In v bistvu, tist moj občutek, kako sem jaz zdaj fajn mama, ne, ka peljem otroku, pa mu pomagam in stojim ob strani. To je en zelo lažen občutek, ki naredi več škode. Namreč jaz na ta način, da svoj ego futram s tem, koliko sem dobra mama, onemogočam svojemu otroku, da bi imel eno izkušnjo, ki je zelo pomembna izkušnja v življenju. A ne? Tako da zdaj, ko ne pelem teh copat pa puščic za otroki, si rečem, no, zdaj delam v bistvu bolj prav, a ne? Ampak kaj pa potem, ko vas počaka podpis v beležki, nima otrok puščice s sabo, ne skrbi za svoje šolske potrebščine? Se pa pogovoriva in rečem, glej, to je tvoja odgovornost, ne moja. Moja je, da te spomnim mogoče, a imaš vse narejen za šolo, a je torbica pregledana, a so barvice ušiljene, recimo pri teh tamalih, a ne? To je pa tvoja odgovornost. Komu je bilo zoprno,
ker ni imel puščice. Tep ali men? Meni je vse en bilo. A ne? Tep je bilo zoprno. To se mi zdi, je ena stvar, ki se moramo, pa ne samo mame, ampak starši razmišljati o tem in se kar malo naučiti. Kako pa potem usklajujete starševstvo in pa vaše predavanja? Ta so večinoma zvečer, ne? Največ predavanj v bistvu imam ali za podjetja v dopoldanskem času, kar je super. Zelo veliko stvari sem preselila na internet, tako da imam preko interneta razno razna predavanja. Sicer pa vedno nekako skušam organizirati predavanja v tistih dneh, ko so otroci z očetom in takrat vem, da sem prosta, ne, da v bistvu je to dan, ki ga lahko posvetim službi. Tako da zaenkrat se mi zdi, no, da nekako kar uspešno zdaj plovem med vsemi temi področji. No. Je pa tako, da kadar si postavimo zelo visoka merila, ko želimo biti popolni po naših merilih, potem seveda si lahko skozi nesrečen, ker itak, da je premalo časa. Itak, da ne, če bi hotela biti zdaj popolna na vseh področjih, bi rabila za vsako področje 24 ur. Ampak popolnost je v bistvu nekaj drugega, kot jo mi dojemamo. Jaz popolnost dojemam čist drugače. Ne vem, če mava čas, da kar še to povem. Ampak... Ja, prosim, kako vi dojemate popolnost? Popolnost dojemam tako, da popolno vse v vsakem trenutku je. Vse, kar se nam zgodi, je popolno. Tudi, če je neka neprijetna situacija, je v resnici to popolno. Zakaj? Zato, ker ta neprijetna situacija, ki se nam zgodi, nam pokaže, da nekaj boš mogla spremeniti, če se boš želela počutiti dobro. In rečeš, pa res, hvala ti, draga situacija neprijetna, ki si se zgodila. Torej, zdaj bom pa naredila stvar drugač. In ta situacija, ki je bila nepopolna, v tistem trenutku se je zdela nepopolna, je v resnici popolna. Zato, ker me je prisilila ali pa mi dala špegu ali pa me je žoknila, da jaz rečem, lej, nekaj bom mogla spremeniti. In v bistvu vse, kar je, je popolno. Ampak naše dojemanje te popolnosti je pa čist druge. Ne? In to je ta problem, ker v bistvu ne maramo besede popolno. Ne? Zato, ker nas kar, joj, ne? Vsi bi radi bili popolni, pa vsi imamo občutek, da nismo. Mi smo popolni, taki kot smo. A ni lažje živeti s takim načinom razmišljanja? Mi dve ta hip sva popolni. A ni dober občutek? Ha? Odličen. Saša Anzidler, vi pa predavate veliko tudi v tujini. Bili ste na primer na Japonskem, v Turčiji, v Bosni, na Hrvaškem. Ja, no, to pa zaenkrat tudi vse. Ampak želim si prestopati mejo Slovenije. Predvsem vidim, da je to problem, da moram prestopati svojo mejo v glavi. Zato, ker nam se mi zdi, Slovencem je tako nekako cepljen ta občutek, da smo tako mehni, pa da kaj bomo mi tam zunaj. Pa jaz sem si mislila, kaj zdaj, sem jaz za en, da bom zdaj tam še ven tujcem hodila govoriti karkoli. Ampak z vsakim predavanjem, ki ga imam, potem v tujini vidim, da ljudje smo povsod enaki. Da naše srce povsod enako bije in da imamo vsi podobne težave, podobne želje, sanje in da je čisto vseeno, odkot je nek človek. Tako da si želim tega v prihodnosti še več. Seveda ne še zdaj kar takoj, zato ker vendar so otroci moji eni še majhni, pa ne želim biti preveč odsotna, ampak tako sem si mislila, če bi imela ene 3 do 4 predavanja na leto nekje v tujini, pa da zraven potem še malo to izkoristim za kakšne turistične izletke, a ne? Ali pa da mogoče kam otroke lahko še sabo vzamem. No, to je en tak del moje vizije, ki jo imam. In kaj ljudi na teh vaših predavanjih zanima? Zdaj seveda
tem, ki, katerim govorim v tujini, oni ne poznajo moje zgodbe, oni ne vejo ničesar o meni, me ne poznajo, zato v bistvu pri njih vedno ali pa največkrat govorim o tem, da smo mi zelo soodgovorni za to, kar se nam v življenju dogaja. To je ena od stvari, ki sem jaz malo težko sprejela, zato ker jaz nisem hotela verjeti, da sem jaz kaj soodgovorna za to, da se meni ne dogaja samo lepo, ker je mnogo lažje reči, ne, ti si kriv, on je kriv, politika je kriva, on to, ne, mož, žena, ne vem kdo, teta, stric, tašča. Ampak večino odgovornosti nosimo vendarle mi. In govorim o tem, da tudi če okoliščin ne moramo spreminjati in če ne moramo vplivati na to, kako se bojo zdaj te neke okoliščine okrog nas dogajale, lahko vplivamo na to, kako se bomo mi odzvali na te okoliščine. Vedno imamo to možnost. Jaz velikokrat se spomnim na svoje besede, ki jih govorim na delavnicah in seminarjih, ko pridem domov in sem zmatrana. In potem pride ta mala in potem ta, ne, ona pred ta zadnja in potem še en in vsi nekaj hočejo. Mami, veš kaj, imamo plakat v šoli, daj ti meni pomagi. Mami, jaz sem pa lačena, mamo, kaj za jest. Mami, ne? In jaz sem utrujena in zdaj. Ko sem bila dopoldne s poslovnimi partnerji, recimo, ali pa z nekimi na neki delavnici, seveda daš vse od sebe, da si fajn, da si prijazen, da... A ne, tudi, če te kdo kaj, ga ne nazjaš, a ne, ampak si prijazen in tako naprej. In potem pridajo ljudje iz službe z vsem tem, kar se jim je dopoldne že nabiral. In pride otrok, ki ni čist nič kriv, seveda, in hoče samo malo tvoje pozornosti. In na tega otročka ti potem spustiš vse tist, kar se ti je cel dopoldne nabiral. Ja, daj mi mir, zdaj viš, da sem glih kar prišla iz službe, daj, da moram zdaj, daj mi mir. A ne? In... To je najslabše, kar lahko naredim. To je najslabše, kar lahko naredim. In zato zavedanje, da se jaz lahko odzovem tako, kot se jaz želim. In tudi, če sem jaz utrujena, a ne, ni treba, da tista jeza mene ugrabi in da jaz se zdaj zderem na svojega otroka, ampak lahko globoko vdihnem in rečem, otroci moji, takoj se vam posvetim, samo slečem se, in 10 minut rabim zdaj le za sebe, pa se pa dobimo v kuhni ali pa nekje, pa se bomo vse zmenili. A je prav? In otroci rečejo, ja, mami, ja, super. A ne? In to je čist nekaj drugega, ampak jaz se moram odločiti, kako se bom odzivala na neke držljaje, ki smo jih deležni ves čas iz našega okolja. In to je pa tista moja odgovornost. To pa predavate tudi preko spletnih seminarjev, ki jih lahko najdemo na vaši spletni strani, pa tudi osebno jih pošiljate po e-mailih, a ne? Ja, tisti, ki želijo, se lahko pač naročijo na te moje posnetke, na kakšna predavanja. In ogromno brezplačnih stvari imam. To pa zato, ker se mi zdi, da tisti, ki res želi narediti nek korak naprej, da si lahko pomaga sam tudi, če je ali brez službe, ali če res nima nekih sredstev, da bi prišel na kakšno mentorsko svetovanje moje, recimo. To je sicer najbolj fajn, ne? In najbolj učinkovito in so zelo dobri rezultati. Ampak ok, vsi si tega ne more privoščiti in je zato veliko teh brezplačnih vsebin. Ja. sasainzidler.si je pa spletna stran, če koga zanima. No, jaz sem si tudi pogledala ene parih in eden govori o zamujanju. Jaz sicer, če se le da, ne zamujam, imam pa pogosto take ljudi, ki recimo zamudijo, ne vem, 5-10 minut. Se to ni nič takega, se seveda počaka, sploh zdaj, ko so te pametni telefoni. Ampak, a se vam ne zdi, da naprimer sedaj ljudje zamujajo kar serijsko, torej, da gužvo izkoristijo za izgovor, čeprav jim pa morda problem v njihovi neorganiziranosti? Ja, seveda. In kadar... Imam jaz kakšen sestank, jaz se zelo potrudim priti točno. Jaz sem rada točna, zato ker se mi zdi, da na ta način izkazujem spoštovanje tistemu, ki me tam čaka. In več ali manj vse okoliščine mi na nek način lahko predvidimo. Če gremo v jutranji špici, vem, da traja pot do Ljubljane mečkan dlje, kot če grem po 9, recimo, ali pa zvečer. Jasno te stvari lahko ukalkuliram. Zgodi se, da res je nekaj nenačrtovanega, ampak
To pač vsakič se lahko zgodi. Ampak jaz zdaj sem toliko predrzna že velikrat, da če nekdo res zelo zamudi, mu rečem ali pa ji rečem, da mi ni, da se nisem počutila dobro, da to je ne izkaz v bistvu enega nespoštovanja in da želim, da v prihodnje, če bova še na kakorkoli sodelovala, če lahko prosim za točnost. In so ljudje čist šokirani, če jim kaj tacka rečem. Ampak na dolgi rok so pa že vsaj trije, ki so mi prišli reči, ej, a veš, da hvala, ki si ti men takrat to rekla. Koliko si ti men dala misliti? A veš, da zdaj od takrat pa res jaz sem to. V glavnem, koristi, no? Se čisto vsakmo pa tudi ne rečem. Ne? V enem od drugih videoposnetkov pa razkrivate, kako hipno spremeniti razpoloženje. Torej, kako pomembno je dan začeti z dobro voljo? Ja. Jaz sem sigurna, da se je vsakmo že zgodil, da zjutraj, ne vem, se je že zmatran zbudil, zato ker je šel zvečer z nekimi takimi težkimi mislimi spat in potem zjutraj prva stvar, o, se res danes ima pa ta sestank, pa on, pa tret, pa ne en cel kup stvari, pa joj, kaj bo pa danes. In dan se potem kar vleče na eni taki naravnanosti, bolj nizki bi rekla, ne? Ker vse gre nekaj narobe, pa si misliš, pa kaj se bo danes, a se lahko še kaj zgodi, pok, pa se še nekaj zgodi. In to je seveda zato, ker ko smo mi na neki notranji naravnanosti, a ne, pa rečemo, da je ta malo nižja, seveda na tej poti, kjer smo, te naravnanosti ni ta lepih stvari, na tej poti so zdaj une stvari, ki nam niso fajn. A ne? In če mi ne naredimo tega preklopa nekam drugam, a ne? Na eno drugo pot, ali kako bi rekla, ali pa vibracijo, frekvenco, kjer so pa te lepe stvari, potem ne moramo pričakovati, da se nam bo kaj lepega zgodilo. Zato je super pomembno to, da gremo mi zvečer že notranje naravnani spat na, z občutkom ene hvaležnosti, ali pa zadovoljstva, o, glej, ne, zakaj smo mi vse lahko hvaležni? Da imamo postlo. Milijone ljudi po svetu nima postle. Nima polštra mehkega, da glavco položimo gor. Nimajo kopalance, da grejo zjutri lulat, pa roke si umit, pa tako naprej. Pa voda, nam kar iz pipe teče pitna. Halo? To je, mi smo eni redkih še v svetu. A smo kaj hvaležni? Ne verjamem, a ne? Nismo. In v glavnem, če mi svoj pogled in svoje misli usmerjamo v vse to, kar je in kar imamo, ne moreš biti slabe volje. Ne moreš biti slabe volje. In tudi, če si slabe volje, si lahko rečemo, stop, zdele je pa dost. Ok, je tale okoliščina, tole me razjezil, tole me je potegnal zdele v slabo voljo, zdaj pa dost, stop. In narediš globoko dih in pogledaš, kaj vse mi imamo, kaj vse lepega mi smo. Pa če pa uspemo dati roke gor, ne, zdaj ne vem, koliko lahko maham na tejle kameri, a ne. Malo bo še šlo. Ja, ampak, da se ti ozreš in rečeš, hvala, lej, živa sem še, živa sem. A to ni nekaj, kar lahko jaz praznujem in sem vesela, a ne. In da mi s telesom tudi, torej, naredimo to gesto zmagovalca. Zakaj ta gesta? Recimo, zanimivo je, da slepi športniki, od rojstva slep športnik, pa teče do cilja, zmaga, kaj naredi z rokami? Da jih v pozo tega zmagovalca. Od rojstva slep, ki ne ve, da mi videči ljudje naredimo tako. Torej, telo naše zelo izraža naše počutje in naše odčutenja. Ne? In en znak zmage in zadovoljstva so roke pač v tem položaju. In ko smo mi slabe volje, in če damo roke v ta položaj, potem se naša notranjost prilagodi stanju telesa in se dvigne to naše razpoloženje. In to se lahko zgodi v eni minutki. Ne rabeš zdaj cel dan sedeti v nekem kašnem položaju. Ni treba. Mi smo tako sposobna bitja, pa tega sploh ne vemo, ampak tako sposobna bitja, da mi lahko v trenutku spremeniš misli,
spremeniš tok svojega življenja. No, nekatere v slabo voljo spraviš že samo misel na ponedeljek, ker se takrat pa začne ponavadi služba. Je takrat morda čas za zamenjavo delovnega mesta? Ja, tist človek, ki ne rad hodi v službo, je zelo bogi. Ne? Ker samo pomislite, koliko ur en človek danes preživi v službi. Koliko ur enega slabega počutja. In resno se je treba vprašati, če res ti je tesnobno, če pomisliš na službo, kaj lahko naredim? Ali lahko kaj spremenim? Oziroma, kaj lahko spremenim? In tudi, če zdaj rečejo ne, mnogi, ja, ni služb, ne moreš kar tako zdaj se zmišljevati, pa boš zdaj menil službe ali kaj. Ok, če imam to službo, če mi ta služba prinaša nek občutek neke varnosti, da imam kredite, majhne otroke, ne vem, potem seveda ne boš šel v ponedeljek, kaj pa rekel, veš kva, ne, klincva zgleda, ne bom več hodil v službo. Ampak v tem primeru potem neham razmišljati o tem, koliko je grozna ta služba, ampak preusmeram svoje misli v to, joj, hvala, kaj meni ta služba omogoča. Omogoča mi, da plačam kredit, omogoča mi, da otroku kupim, ne vem, šolske potrebščine, omogoča mi, da pelam svojo družino na počitnice. In ko bom svoj fokus usmeril spet v tak način razmišljanja, mi bo lažje iti v ponedeljek v službo. Ne? In spet, ko spremenim svoje misli, spremenim sebe in svoje življenje in drugi ob meni se na ta način spreminjajo tudi. Torej, moč lastnega mišljenja, spreminjanje sebe, ne pa drugih. Kaj pa je vaše vodilo v življenju sicer? Moj slogan je za več veselja v življenju, za več radosti v življenju. Jaz mislim, da mi prevečkrat tako zelo smrtno, resno jemljamo vse stvari, ki se nam zgodijo. In jo, zdaj pa konc sveta, kaj ne vem kaj. In jaz tudi mislim, da mi nismo na tem svetu zato, da bi trpeli pa bilo grozen, ampak da smo na tem svetu zato, da živimo, da življenje lahko živi skozi nas, da smo tukaj zato, da uresničimo darove svoje, ki jih imamo vsi, vsak, svoje poslanstvo. To je tisto, za kar smo mi tukaj in to je moja misija, da iščem to in v sebi in da pomagam drugim ljudem, da najdejo to. Zakaj si ti na svetu? Kaj je bistvo tvojega življenja na svetu in vsak ga ima. In ko človek pride do tega bistva svojega, je zelo lepo. Sicer pa pogosto rešujete odnose, tako družinske kot tudi v podjetjih. Delate namreč tudi kot mediatorka. Ja, moram pa reči, da mogoče kar malo manj, sploh tako individualno, malo manj zdaj delam, zato ker si želim, no, da ta svoj čas, ki ga dam za to za posel ali pa za te stvari, da tisti čas čim več ljudi sliši, da čim več ljudi na kupu, da ne govorim vsakmu posebej, ampak večim naenkrat, no, tako hočem reči. In ravno s temi mojimi predavanji popoln osebni in poslovni uspeh v bistvu učim ljudi, tudi teh odnosov in v podjetjih in doma, da pravzaprav dajmo biti malo bolj strpni drug do drugega, malo bolj prijazni drug do drugega, malo bolj odkriti in iskreni. Mislim, da če bi samo za 5% vsak od nas, samo za 5% bil malo bolj odprt, iskren, da bi nas bilo za 5% manj strah. Kako bi nam bilo lepše. A to so morda znanja, ki ste si jih naučili preko svetovno znanega Jacka Canfielda. Vi imate tudi njegov certifikat? Ja, na tega sem zdaj kar malo ponosna, ker sem sploh se mi zdi edina v tem delu Evrope, ki imam ta njegov certifikat. To je prav certifikat za trenerje. Torej, tak advanced, kako se reče, napredna, bolj, ja, že ta trening. On je meni zelo všeč, zato ker je bil učitelj v šolah in na fakultetah in ima ta smisel in stik za to, da ti človeku ne moreš govoriti
angelčki bojo prišli, pa ti bojo rešili, pa boš ti prišepnil, pa ne vem kaj. On je človek, ki dela tudi za velike korporacije in stvari razloži tako, da jih sprejme tudi naš razum. Ker naš razum mora najprej malo dovoljiti, da potem kakšna stvar lahko pride tudi kam globlje v nas. In zato uporabljam veliko teh njegovih tehnik, predvsem delam na mojih delavnicah in seminarjih vaje. Vaje, ker to ni, da človek sedi pa posluša 6 ur nekaj, pa poslušaš. A ne? Ampak če ti neko vajo narediš, takrat se stvari dosti bolj usedajo vate in imajo bistveno več učinka potem, da ti res narediš eno spremembo v svojem življenju. A nam lahko, prosim, eno to vajo zaupate? Morda čist kakšno iz začetka? No, recimo, ena taka čist simple vaja, ki niti ni vaja, no, čist, ampak samo en prikaz tega, če damo mi roke takole v tak položaj. Ne? Nekdo ima lev prst na vrhu, lev palec, ne? Nekateri dajo pa tako roke skupaj, da jim desen tale kazalc, pavc, no, pride na vrh. In zdaj rečem na seminarju, no, dejte roke takole. In vsi, ne, vsak da malo drugač. Potem pa rečem, no, glejte, naš um je navajen, da so naše roke v določenem položaju. Zdaj pa zamenjajte prste tako, da drug pavc pride na vrh. In vsi rečejo, oh, koliko je pa to čudno. To pa zdaj ne moram tako udaržati, čudno je. Finta pa je v tem, da če bi mi dovolj dolg časa držali roke zdaj v tem položaju, bi se naš um navadil, da je to ta položaj, ki nam paše. Z nami je v življenju namreč tako, kot smo tole zdaj le pokazali. A ne? Mi, naš um, noče sprememb. Naš um želi stvari početi vedno na en in isti način, na tak, na kakršnega ga je navajen. V trenutku, ko mi želimo uvesti v naše življenje eno spremembo, se naš um upira, čudno mu je, ne, nočem tako držati rok, ker je čuden občutek. In dokler mi svojega uma ne natreniramo na neko novo navado, na nek drugačen, nov način delovanja, toliko časa se mi upiramo spremembam. In zato pride do tega, da rečemo, v ponedeljek začnem z dieto. Ali pa, v ponedeljek začnem telovaditi. In čez 3 dni, kaj se zgodi čez 3 dni? Velika večina se ne drži tega, kar se je odločila. Ne zato, ker bi bilo z njimi kaj narobe, ampak ker um noče, da mi uvedemo in naredimo kakšno spremembo. In zato je tako pomembno, da kadar se nekdo res odloči nekaj spremeniti v življenju, da ima nekoga ob sebi, ki ga za rokco prime in reče, pej ti bom jaz pomagala. In to je zdaj ta moja vloga, moje poslanstvo kot tako, ki ga vidim, da primem človeka za roko in da mu pomagam. Napisali pa ste tudi knjigo Moja samopodoba je moja odločitev. Jo imam tukaj spravljeno, takole, da pokažem. Super. To pa je namenjeno za bolj samozavestne ženske. No ja, ta knjiga je v bistvu rezultat tega mojega iskanja svoje vrednosti, tega raziskovanja, ne, ker sem prej govorila, zakaj se meni dogajajo kakšne take stvari, ki človek ne bi rad videl, da bi se dogajale. No in potem, ko sem je zdel, da sem že nekako naredila res en zelo velik korak v svojem življenju, naprej to je seveda par let trajalo, to ni bilo 3 mesece, ne, en tečaj pa tako naprej, to je bilo res delo par let, sem se odločila, da mogoče bi pa lahko pomagala kakšni ženski, ki je v podobni situaciji kot jaz, pa narab zdaj ona tudi, da 5 let ne, gre na milijon delavnic, seminarjev, ne vem kakšnih vaj in tako naprej, da nekako zberem vse na kupu in sploh se mi je pa zdel super zato, ker sem jaz ženska, ki sem tukaj v Sloveniji, ki sem naša. In da ni to spet nekaj, kar uvažamo iz nekaj neko znanje, ampak da imamo mi pri nas tudi ljudi, ki se jim kaj dogaja in ki kaj naredimo iz svojega življenja. No, tako. In kateri je najboljši nasvet v tej knjigi? Je najbolj univerzalen nasvet, se mi zdi, ali pa niti ni nasvet, ampak spoznanje je to, da vsi mi, vsi ljudje na svetu, moški, ženske, otroci, starši,
Mi vsi smo enako vredni. Naša vrednost je nam dana z našim rojstvom in ta vrednost je v bistvu naše življenje. In ne glede na to, kaj delaš, kakšen avto imaš, koliko zaslužiš, koliko imaš otrok, aj nimaš, a imaš moža, ali nimaš moža, a imaš ne vem kaj, mi smo vsi enako vredni. In to vrednost moramo čuvati in lepo ravnati sami s sabo. No, napisali ste, da ko osebnostno rastemo, se naša vizija spreminja, raste z nami, ampak nekateri naši znanci, prijatelji nam lahko veliko krat očitajo, da sedaj, naprimer, pa nismo več isti kot takrat, ko so nas poznali ali pa naprimer, ne vem, 2 leti nazaj. Se to ni tako slabo, a ne? To je super! Težava je v tem, kadar ljudje, ki so ob nas, ne rastejo enako z nami. In jaz verjamem, da se zgodi, da nekdo, ki zelo osebnostno zraste in gre pač na neko to drugo frekvenco, jaz rečem, da potem mu tisti ljudje, s katerimi se je družil prej, mu nekak ne pašajo več. In taki ljudje slej ko prej odpadajo iz naših življenj, tudi če so to naši prijatelji. Ampak s tem ni nič narobe, to je vse v redu. Narobe je edino, če nam ti ljudje potem očitajo, kakšna si postala, čist si se spremenila, ti si pa zdaj čisto ena druga, kaj pa je, ne? Če nam želijo nabijati neko slabo vest ali pa pač neko krivdo, takrat je pa sploh čas, da mi s takimi ljudmi odrežemo. Težje je seveda, če naprimer v odnosu samo eden zraste ali pa se spremeni. Jaz imam veliko primerov žensk, ki so mi pisale ali pa so mi povedale osebno na delavnicah, da enostavno družina naprimer, oni nočijo, da bi se ona spremenila, ker njim je fajn, da je mama vedno na razpolago, da nikoli si ne vzame časa zase, da vse pedena spredi pa zadi pa jim ne vem kam vse otakne. To je fino imeti eno tako mamo doma, ne? In ker skozi vse njihove odgovornosti na nek način nase prevzima. In ko se taka ženska začne spreminjati, ko se začne zavedati, da njej tudi pripada, da enkrat en drug posesa stanovanje, ne samo ona, da ji tudi pripada, ne vem, da gre enkrat s prijateljico nekam na en izlet, pa da tisti dan pač bo kdo drug skuhal kosilo, recimo, a ne, družinski člani velikrat nočijo in takrat je težje. Takim je potem težje narediti to spremembo, ampak vseen spet imam veliko pisem in veliko osebnih pričevanj žensk, ki jim je to uspel. In zgodi pa se potem na dolgi rok to, da otroci in partnerji, recimo, če so to moški, a ne, da ženska naredi to spremembo, da na dolgi rok začnejo bolj spoštovati svojo mamo, svojo partnerko. In da se v enih primerih potem kar partnerstvo na novo vzplamti, zaživi spet in so to same pozitivne spremembe za vse. A ni to dobro? Odlično, najbrž je to zaradi tega, ker naprimer partner potem vidi, kaj vse ženska naredi in potem to pade na njegova pleča. Dejansko se mora on s tem soočiti in to narediti. Je pa res, da sem veliko primerov zdaj sploh v zadnjem času pa videla, kaj je obratno. Da so moški prišli k meni pa rekli, zakaj je ta knjiga napisana za ženske? A mislite, da mi ne rabimo takih stvari? In dejansko sem videla, da ja. Da je v resnici veliko žensk slabo samopodobo in tudi veliko moških slabo samopodobo. In da v bistvu je čisto vseen, ali si moški ali si ženska, da mi vsi smo enako vredni in da vsi moramo graditi sebe kot moškega in kot žensko. In da taki, ne, potem ko se zgradi, ko si ti cel nekako, tak si najboljši za sebe in za druge lahko. To je pa odlična misel, s katero lahko zaključiva ta intervju. Najlepša hvala za te lepe misli in pa res neprecenljiva znanja, ki ste jih nabirali skozi dolga leta. Hvala lepa, mi je bilo veselje. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in na spletnem portalu nova24tv.si in prav lep pozdrav do prihodnjič.